Na Finančni upravi Republike Slovenije se z dnevom odprtih vrat želijo približati zavezancem in okrepiti informiranje na aktualnih področjih. Direktorica Finančnega urada Kranj, gospa Julijana Povše, kakšen dan ste danes pripravili? Ja, danes smo spet ponovno pripravili dan odprtih vrat in to na vseh finančnih uradih, v celotni finančni upravi. Skratka, s tem dnem se želimo približati zavezancem, v bistvu okrepiti informiranje na področju davkov in carine. Na vsak način želimo, da se zavezanci takrat, ko so v dilemi, v bistvu obrnejo na nas in pri nas dobijo prave informacije, tako z področja davkov kot tudi carin. Glede na dogajanje je zanimanje za davčno opismenjevanje veliko? Seveda. Davčno opismenjevanje mladih v bistvu že vrsto let negujemo, že preko 20 tisoč zelo mladih, to se pravi dijakov in tudi študentov, pa tudi osnovnošolcev je v našem programu. Seveda si želimo, z letošnjim letom smo tudi vzpostavili mobilno aplikacijo e-davki, ki je namenjena izključno fizičnim osebam, torej vsem tistim, ki imajo pametne telefone, priporočamo, da se s to mobilno aplikacijo seznanijo. Zaposlenim se je danes na dnevu odprtih vrat pridružil tudi sodelavec Žan Košir. Kaj počne vrhunski športnik na finančnem uradu v Kranju danes? Ja, danes sem tukaj kot zaposlen, enostavno tudi jaz sem del tega. Moja vloga bo, da nekako mlade ozaveščam o tem, kako pomembno je pač plačevanje davkov, nekako to mi imenujemo davčno opismenjevanje, tako da pač zelo pomembno je, da že z vzgojo nekako se zavedamo, da je to pomemben del pač našega življenja in da nekako delamo vsi za skupnost. Kakšen je preplet službenih obveznosti glede na to, kar trenutno počneš? Je definitivno pač moja vloga kot zaposlenega je tukaj bolj to, da nekako se ljudje ne bojijo, ne vem, nas in da se ne bojijo pač davkov, da vejo, da pač tudi jaz kot en čist običajen človek nekako imam seveda svoje obveznosti, pač moja osnovna dejavnost je še vedno pač deskanje, segel in tekmovanje. V času, ko pa ni sezone, pa pač se udeležujem dogodkov, ki so pač namenjeni, tako kot sem že omenil, pač ozaveščanju ljudi o pomembnosti plačevanja davkov in o tem, kaj sploh v bistvu s tem dosežemo. Obenem želijo predstaviti potek njihovega dela in nuditi informacije z področja davkov in carine. Finančna uprava vključuje tudi carinsko službo in na kaj danes še posebej opozarjate? Ja, predvsem smo želeli mlade opozoriti na spletno nakupovanje izdelkov, ki so lahko ponaredki. Predvsem smo predstavili posamezne primere posameznih izdelkov, za katere se na prvi hip sploh ne da ugotoviti, da so ponaredki. Mlade pa opozarjamo že pri naročanju, predvsem prek spleta, da so pozorni na predvsem na ceno, ki je že ključna, da gre za ponaredek. Predvsem smo želeli mlade tudi upozoriti, da carina ni dejansko davek, ne, sama carina govorim, ne o trošarinah, da je to regulacija zunanje trgovine. S carinami država lahko zaščiti svojo lastno proizvodnjo. Po končani karieri pa se vidiš nekje med carinsko ekipo? Ja, pač malo hecu jih je zanimalo, kaj pač bom počel, ko bom končal. Definitivno je v tem sistemu veliko enih služb in seveda jaz sem navajen biti tudi zunaj med ljudmi v akciji, tako da definitivno bi me zanimala kakšna bolj taka služba, ki kot je pač delo, ki ste ga omenili. Torej, pridite, vprašajte in spoznajte Finančni urad Kranj. Vabim zavezance, okolikor imajo kakršnakoli vprašanja v zvezi ali kakršnekoli dileme v zvezi z davki oziroma carinami, da pridejo k nam oziroma da nas pokličejo. Imamo sodoben klicni center, kjer smo jim res na razpolago in jim poskušamo v bistvu pomagati, da pravilno in pravočasno plačajo svoje dajatve državi.